hotel začeti, spoštovane gospe in gospodje, ampak mislim, da lahko začnem kar, dragi prijatelji in prijateljice in drage kolegice in kolegi, ker mislim, da se vsi tukaj poznamo in da smo vsi pravzaprav iz zgodovinarskih vrst. Torej, dovolite, da vas prav lepo pozdravim v imenu enega od treh soorganizatorjev današnjega posveta ob stoletnici rojstva zgodovinarja in akademika profesorja Vasilija Melika tukaj na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti. Na današnjem posvetu se spominjamo in ocenjujemo delo enega najbolj pomembnih slovenskih zgodovinarjev druge polovice 20. stoletja. In naj tukaj takoj ob robu spomnim, da smo na enak način simpozijem na SAZU-ju pred slabimi 5 leti, 7. decembra 2016, obeležili tudi stoletnico rojstva dveh nič manj pomembnih slovenskih zgodovinarjev in prav tako akademikov Boga Grafenauerja in Ferda Gestrina. Prispevki iz tega simpozija so na to pod naslovom O mojstrih in muzi, zgodovinopisje Boga Grafenauerja in Ferda Gestrina, išli 2 leti kasneje v monografski obliki v seriji razprave prvega razreda SAZU. Želja je, da bi na enak način v akademijski publikaciji objavili tudi prispevke za današnjega posveta. O vasi, kot smo klicali Vasilija Melika, vsi tisti, ki smo se z njim združili, je bilo že veliko povedanega in napisanega. In ko sem prebiral program današnjega simpozija, na katerem sodelujete vasini kolegi, prijatelji in učenci in poznavalci njegovega dela, sem se najprej sploh vprašal, kaj naj povem temu zboru, ne da bi ponavljal že velikokrat izrečeno in zapisano o Vasiliju Meliku. Ob tem razmišljanju sem se počutil nekako tako, kot da bi moral nositi sove v Atene. Najlažje bi bilo seveda povedati nekaj anekdot, ki me povezujejo z vasjo. A mislim, da jih bomo imeli danes priložnosti še kar nekaj slišati. Zato sem se odločil, da raje povem nekaj malega o Vasiliju Meliku in SAZU. Za izrednega, oziroma kot se je tedaj reklo, dopisnega člana je bil izvoljen 27. maja 1993. Star je bil 62 let. V razredu za zgodovinske in družbene vede je bil takrat za rednega člana izvoljen Janko Pleterski. Za zunanjega dopisnega, oziroma kot bi danes rekli dopisnega člana, pa avstrijski zgodovinar Celovške univerze Helmut Rumpler. Novi člani akademije so tistega leta postali, če omenim samo nekatere v tem krogu bolj poznane, še jezikoslovec Kajetan Gantar, literarni zgodovinar Jože Pogačnik v 2. razredu, profesor za biomehaniko in robotiko na fakulteti za elektrotehniko in kasnejši rektor Ljubljanske univerze Alojzij Kralj, v 3. razredu fitocenolog in prvi direktor ZRC SAZU Mitja Zupančič, v 4. razredu pesnik Dane Zajc in zamejska pisatelja Boris Pahor in Alojz Rebula v 5. razredu ter neurokirurg Vinko Dolenc v 6. razredu. Ampak to niso vsi, samo nekateri med njimi. Ob vasini izvolitvi so bili člani SAZU še naslednji zgodovinarji. Že omenjeni Janko Pleterski, Bogo Grafenauer in Ferdo Gestrin ter Sergij Vilfan, katerega izbrana dela bodo prav danes predstavljena na pravni fakulteti in jaz sem že zaradi tega opravičujem, da bom lahko tukaj samo do pauze, ker moram tudi tam pozdraviti. Družbo v oddelku za zgodovinske vede 1. razreda pa so tem zgodovinarjem omenjenim delala še umetnostni zgodovinar Emilijan Cevc in arheolog Stane Gabrovec. Nihče med njimi ni danes več med živimi. Točno 4 leta kasneje, 27. maja 1997, je bil Vasilij Melik izvoljen za rednega člana SAZU. V njegovem razredu sta tedaj nova člana postala profesorica za kazensko pravo in kriminologijo Alenka Šelih ter umetnostni zgodovinar Marjan Zadnikar. Medtem ko so dopisna člana v 1. razredu postala slovensko-nemški sociolog Tomaž Lukman in furlanski zgodovinar in umetnostni zgodovinar Giancarlo Menis. Vasja je bil član SAZU nekaj manj kot 16 let. V tem času je na akademiji deloval zlasti strokovno.
Predvsem se ga spominjam kot predavatelja na različnih akademijskih posvetih, kot ste bila na primer tisti o Slovencih in državi iz leta 1994 ali mednarodni simpozij Slovenija in sosednje dežele med antiko in karolinško dobo iz leta 1998. Ni pa vase nikoli sodeloval pri upravljanju akademije in nikoli ni bil niti načelnik oddelka za zgodovinske vede znotraj prvega razreda, niti razredni tajnik, da višjih funkcij sploh ne omenjam. Kaj je bil razlog temu, ne vem. Je pa najmanj zanimivo, da ni prav nihče od omenjenih zgodovinarjev njegove generacije, ki so bili člani SAZU, prevzel nobene od funkcij znotraj nje. Po Vaseni smrti 28. januarja 2009 smo imeli na SAZU 4. februarja žalno sejo, na kateri smo se kot običajno poklonili spominu umrlega člana. Na njej je nalogo predstaviti Vasjo Meliku, predstaviti Vasino življenje in delo pripadla meni in dovolite mi, da za zaključek preberem uvodni in zaključni odstavek mojega takratnega nagovora. Menim, da sta zanimiva tudi za današnjo priložnost, saj ga, saj upam, tako povzemata tako po poklicni kot tudi po osebni plati. Tako sem takrat začel moj nagovor. Slovenska akademija znanosti in umetnosti se danes poslavlja od svojega rednega člana in zaslužnega profesorja Univerze v Ljubljani, akademika Vasilija Melika. Poslavljamo se od zgodovinarja, ki so ga različni ocenjevalci njegovega dela že za življenja šteli za enega najpomembnejših in najbolj inventivnih raziskovalcev novejše slovenske zgodovine. Z njim odhaja eden zadnjih iz generacije tistih velikih zgodovinarjev, rojenih okrog leta 1920, ki je tako odločilno zaznamovala slovensko zgodovinopisje v drugi polovici 20. stoletja in s tem tudi pogled, ki ga imamo na slovensko preteklost. Na ugled in pomen, ki ga je užival Vasilij Melik, nemara najbolj vidno pozarja zbornik, tam je nekaj izvodov še, hvala lepa Petri Solšak, ki jih je prenesla, pozarja zbornik, izdan ob njegovi 80-letnici. Obsega več kot 1100 strani. Svoje prispevke vanj pa je jubilantu v čas prispevalo 82 zgodovinarjev in zgodovinark iz 10 evropskih držav. Nihče od slovenskih zgodovinarjev še ni doživel tako širokega, lahko bi rekli tako konsenzualnega priznanja stroke. Končal pa sem ga z naslednjimi besedami takratni nagovor. Vasilij Melik je bil zares fin zgodovinar, kot ga je pred leti dobro označil eden naših kolegov. To pa ni bil zgolj zaradi svojih znanstvenih in strokovnih dosežkov, ampak tudi, ali pa nemara predvsem, zaradi svojih človeških lastnosti, zaradi katerih ga je človek preprosto moral imeti rad ali pa vsaj čutiti naklonjenost do njega. Kdor ga je imel priliko vsaj malo spoznati, je lahko začutil njegovo prijaznost, dobrodušnost, optimizem, radoživost, pa tudi hudomušnost. Bil je nadvse družaben človek, rad se je družil in njegovi družbi je bilo vedno prijetno. Dopoldanske kave, ki pa seveda niso bile samo kave, na katere smo z njim na fakulteti redno hodili, so postale prav legendarne. Marsikaj smo se o takšnih prilikah pogovarjali, pametnega in resnega, a tudi neumnega in trivialnega. Zanimivo je bilo pa vedno. Tako sem zaključil takratni nagovor in za konec naj le dodam, da ne dvomim, da bo zanimivo tudi danes. Hvala lepa. Pozdravljeni še v imenu Slovenske matice, ko moraš povedati nekaj uvodnih besed za mojim predgovornikom, predsednikom in gostiteljem akademije, torej Petrom Štihom, ti ostane malo besed, ker jih je povedal že večinoma sam. Torej, verjetno nas tukaj ni ravno veliko, ki se ne bi tako ali drugače srečevali z Vasilijem Melikom in bogato znanstveno dediščino, ki nam jo je zapustil. Slednjega se seveda ne bom dotikal. Vse bodo poglobljeno in podrobno obravnavali referenti in referentke, ki jih sploh ni malo. Ko smo na zgodovinskem odseku Slovenske matice sprožili pobudo, da bi ob stoletnici Melikovega rojstva pripravili posvet o njegovem delu,
se je pogovor kar nekako samoumevno nadgradil v dogovor, oziroma tripartitni dogovor, da naj bi to storili v sodelovanju 3 ustanov, pri katerih je pustil pomemben pečat. Da dodam, tudi pri Slovenski matici, tako kot je omenil Peter Štih, pri akademiji ni opravljal tistih najpomembnejših, najodgovornejših funkcij. Ko sem sam premišljal, zakaj tako, sem enostavno enega od vzrokov mogoče videl v tem, da je bila že dediščina njegovega očeta kot 16-letnega predsednika, ki je dejansko v 50 letih po pogromu na Slovensko matico dvignil, da je bilo to eno od odločitev. Po drugi strani pa seveda se je dovolj, če en človek pravzaprav upravlja najodgovornejše funkcije na enih od ustanov, kar je on seveda na filozofski fakulteti in je že tisto veliko obremenitev, kar poznajo vsi, ki so opravljali hkrati več kot eno odgovorno funkcijo. V njegovem ugledu dovolj zgovorno priča že Melikov zbornik, ki ga je založba ZRC izdala leta 2001 s prispevki, ki jih je omenil že moj predhodnik. Pri načrtovanju tega posveta pa smo se omejili bolj na domače okolje, saj o pobudah rojenih v času omejitve zaradi covida še ni bilo jasno, ali bo simpozij sploh možno izvesti. Konec koncev je le prišel na vrsto, čeprav zamudil v primerjavi s prvotno zamišljenim načrtom in dejansko 100-letnico Melikovega rojstva. Slovensko matico je torej Vasilij Melik sodeloval predvsem kot avtor. V matični program je bila najprej vključena njegova doktorska dizertacija Volitve na Slovenskem 1861-1918, ki je bila objavljena leta 1965, prinesla pa mu je sloves enega največjih strokovnjakov avstrijskega volilnega sistema in volilnega prava, čemur so sledila seveda tudi vabila za sodelovanje iz drugih držav, predvsem na ozemlju Rajnke, Avstrije. Slovenski matici je nato predlagal, da bi začela objavljati spomine slovenskih politikov iz prvih desetletij parlamentarnega sistema v Avstriji. Sam je pripravil za objavo in napisal spremni študij za spomine Josipa Vošnjaka, ki jih je Slovenska matica izdala leta 1982 in leto kasneje izdane spomine Ivana Hribarja. Sodeloval je tudi na nekaterih posvetih, ki jih je začela matica bolj pogosto pripravljati v začetku 80. let prejšnjega stoletja, ko sta v njej imela tudi pomembno vlogo danes že omenjena kot predsednik Bogo Grafenauer in kot vodja gospodarskega odseka Ferdo Gestrin. Oktobra 1981 je tako Melik na Levstikovem simpoziju orisal Levstikovo mesto v slovenskem političnem življenju, kar je bilo objavljeno leto kasneje, torej leta 1982 v Levstikovem zborniku. Marca 1982 pa je na Blajvajsovem simpoziju se je na soroden način spoprijel z orisom Blajvajsovega pomena. Rezultati tega posveta so bili objavljeni leta 1983 v 7. zvezku zbornika za zgodovino naravoslovja in tehnologije, za katerega mi je še danes žal, da je pač prenehal izhajati in da ga še ne uspe obnoviti. Veliko več o Melikovem zgodovinopisnem delu bomo v nadaljevanju slišali od referentov, ki so bili njegovi sodelavci, študentje, prijatelji in sodelavci. Tudi sam se moramo upravičiti enako kot Peter Štih, ker bo moral pač po prvem delu se prestaviti na drugo lokacijo zaradi druge knjige, torej drugega sodelavca Akademije, Matice in Univerze v Ljubljani. Vsak se ga spominja na svoj način. Večina pa verjetno po njegovi natančnosti, izpostavljanju pomena drobnih podatkov in pripravljenosti za odprt in sproščen pogovor. Pri takočem pogovoru grlo seveda ne sme biti suho in tudi ob tem smo se muzali ob Melikovem komentiranju razlike med žlahtno kapljico in barbarsko pijačo. Organizacijo tovrstnega posveta seveda potrebuje čas in predvsem za organizatorje, ki jim gre zahvala, da bomo lahko prisluhnili, ne dvomim, zanimivim, svežim in novim pogledom na Melikovo delo in njegovo osebnost. Programsko shemo in priprave za posvet sta imela v rokah Marko Štuhec in Peter Vodopivec, ki bosta tudi moderirala današnji posvet. Slovenska akademija znanosti in umetnosti oziroma njen predsednik Peter Štih nas gostita v svojih prostorih, kjer se ob tovrstnih prilikah vedno počutimo dobrodošli. Referentkam in referentom pa se bomo zato, da nas bodo obogatili z duhovno hrano, poskušali vsaj malce odožiti z malce drugačno obarvano hrano, za kar nam v zadnjih letih večkrat poskrbi mestna občina Ljubljana, ki se tudi na ta način pokloni svojim pomembnim meščanom.
V imenu Slovenske matice želimo vsem skupaj obilico zadovoljstva in ob spoznavanju znanega ali malce manj znanega Vasilija Melika in obujanju spominov na osebnost, ki je združeval vse tri ustanove organizatorice današnjega posveta. Hvala. Ja, torej spoštovani kolegi in spoštovane kolegice, veliko veselje mi je, da je moj prvi nagovor v vlogi predstojnice ravno na simpoziju, ki obeležuje delo mojega predhodnika na katedri za 19. stoletje. Torej profesorja, ki je predaval zgodovino Slovencev od 18. stoletja do Prve svetovne vojne. Z veseljem pozdravljam vse udeležence in udeleženke današnjega dogodka in organizacijski odbor, ki si je zadal in izvedel današnji simpozij. Žal se moram tudi sama opravičiti za drugi del simpozija, ker imam tudi sama obveznosti na fakulteti, vam pa želim zelo uspešno delo. Torej, pred 100 leti se je rodil profesor Vasilij Melik, z današnjim simpozijem pa se mu zahvaljujemo za njegovo prizadevno delo, ki je zagotovo pustilo neizbrisen pečat v slovenskem zgodovinopisju in tudi na našem oddelku za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani, kjer je leta 1947 pričel s svojim delom v kabinetu 109, ki si ga je kasneje potem tudi delil s profesorjem Nečakom. Torej, leta 1947 je bil izvoljen za asistenta na takratnem inštitutu za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani. V svoji dolgi karieri, ko je vzgajal in izobraževal mnoge zgodovinarke in zgodovinarje, pa je bil tudi dekan Filozofske fakultete in sicer med leti 1974 in 1977. S svojim vodenjem inštitucije je zaznamoval tudi njen razvoj. Saj naj bi se upiral nekaterim nepremišljenim reformam, ki so jih želeli uvesti na fakulteti in končno tudi dosegel svoje, ko so le te bile umaknjene. Torej, na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete je neprekinjeno deloval vse do svoje upokojitve 1991 in tudi kasneje ohranjal vez z oddelkom ali v obliki neformalnih druženj ali s sodelovanjem na znanstvenih srečanjih ali z mentorstvom študentom na diplomskem, magistrskem in doktorskem študiju. Profesor Melik je v skoraj 60-letnem znanstvenem delu napisal temeljne članke o slovenski politični zgodovini in brez njegovega dela pravzaprav danes nihče sploh ne more študirati slovenske politične zgodovine. In tudi danes pri slovenski zgodovini študentje in študentke še vedno berejo njegove članke. Je pravzaprav preprosto tisti avtor, ki je, bi lahko rekli, s filigransko natančnostjo študiral volitve v posameznem kraju, nacionalna razmerja, smernice v gibanju podpore posameznim političnim taborom in seveda volilni sistem. Prav tako recimo se je ukvarjal s kulturno zgodovino Slovencev in pravzaprav pisal o pričakovanjih Slovencev, njihovih strahovih in upih. In ravno s to svojo široko razgledanostjo, bi lahko rekli, je pritegnil mnoge študente in študentke, ki so ga imeli radi. Nekateri so pri njem opravili tudi doktorat in med njimi tudi tisti, ki so kasneje na oddelku postali njegovi kolegi. Oblikoval in izšolal je resnično veliko generacij, ki danes krojijo zgodovinopisno narativo. Ker nekatere kolege in kolegice vidim tudi danes tukaj, sem prepričana, da bodo tudi oni omenili kakšno svoje doživetje s profesorjem Melikom in nam ga tako predstavili tudi po človeški plati, kar je mogoče meni malo manj uspelo, ker sem toliko mlajša. Vzgojna komponenta je skozi njegovo delo pisanja učbenikov, zgodovinskih čitank zelo prisotna. Vsekakor je sodil tudi v generacijo, ki je pripravila nekatere ključne, strnjene znanstvene preglede slovenske zgodovine in iz katerih sem se učila tudi sama.
Melik je v zgodovini naroda razmišljal na več načinov, ne le skozi prizmo iskalca in oblikovalca zgodbe, pač pa tudi širše, humanistično oziroma interdisciplinarno, tako da se mi zdi, da velja še vedno v njegovih tekstih prebrati kakšno lucidno ugotovitev tudi o samih Slovencih, kot je recimo ta: bolj kot je narod mlad, bolj občutljivo reagira na ugotovitve v svoji preteklosti, ker občuti to za bolj politični problem, ne pa za hladnokrvno ugotovitev dejstev. Ker vso naše delo stoji na ramenih naših predhodnikov, ki so vzpostavljali vedo in gradili njene temelje za prihodnost, bi lahko zagotovo rekli, da mednje te graditelje sodi tudi Vasilij Melik. Kot pravi sam, živimo iz tradicije vse naše preteklosti in gremo v sedanjost. Torej vsem udeleženkam in udeležencem simpozija želim, da bi se danes poglobili v različne aspekte Melikovega dela, od njegovega uredniškega dela, ki je pripomoglo k izdaji številnih prekrasnih avtobiografskih verov, njegovih polemičnih razmišljanj o nalogah in ocenah slovenskega zgodovinopisja in njegovim znanstvenim ugotovitvam o problematiki slovenske zgodovine 19. stoletja. Torej še enkrat želim vsem uspešno delo na simpoziju. Hvala.